Lepo pozdravljeni. Slovenija se s tednom ljubiteljske kulture, ki poteka med 15. in 24. majem, pridružuje ostalim evropskim državam, ki se poklonijo kulturnim ustvarjalcem ter dejansko tudi kulturi nasploh. V sklopu tega tedna, torej tedna ljubiteljske kulture, kot rečeno, bo po celotni Sloveniji potekalo okoli 1000 kulturnih dogodkov. Kaj pa v Slovengradcu? No, v Slovengradcu se je teden ljubiteljske kulture pričel z promenadnim nastopom pihalnega orkestra Slovengradec. Večji pomen pa so letos, seveda v sklopu tega tedna, dobili mladi Slovengračani, ki v svojem novem prenovljenem prostoru z imenom Špajz pripravljajo prenekateri dogodek. No in v Špajzu je bila tudi naša ekipa. Torej dostikrat lahko slišimo očitke oziroma morda bolje rečeno pomisleke, da se mladi premalo vključujete v lastno okolje, torej aktivno vključevanje. V Slovengradcu se v tem tednu to dejansko ne drži. Mladi ste vključeni v teden ljubiteljske kulture in to celo zelo aktivno. Ja, mislim, mi se z očitki manj ukvarjamo, ko pa s tem, da probamo nekako delovati. Naše društvo Met je bilo povabljeno, da sodeluje v tem tednu ljubiteljske kulture. Nekaj teh koncertov, ki se bo dogajalo, pač lokalnih izvajalcev, se bo odvilo v prostorih Špajza, kjer zdaj sedimo in kjer se bo tudi ta teden zgodila sama otvoritev prostora, ki ga je ekipa Met in njeni člani zdaj po svojem okusu uredila v roku 3 mesecev po sestanku, ko smo dobili prostor in zdaj bomo stvar zagnali nekako naivno in z nekim pozitivnim zanosom. In kakšna bo orientacija, torej delovanja? Ja, mislim, sama orientacija, ker se še nekako lovimo, ker smo tudi še zeleni, v tem nismo profesionalci, se bo zdaj oblikovala. Že za samim prostorom se je izkazalo, da je en kup posameznikov, ki so res izvrstno pokazali neke svoje veščine. Prostor se je od belil do ustvarili so se, naredili smo šank, delali so poslikavo sten, fasade, oder so sami povečali nekateri. Vsak se je lotil nečesa, kjer je lahko prispeval. In že tu smo videli, da nekako znamo sodelovati. In zdaj se počasi, s časom se porazdelujejo vloge, vsak prispeva na nekem svojem področju. Tako da čist kristalno še orientacija ni oblikovana, je pa oblikovana v smeri, da se izraža kreativnost, da se je naredil prostor, kjer lahko povabimo mlade in tudi starejše, ki neko alternativno kulturo, alternativni kulturi imajo kaj ponuditi. No, predstavniki nevladnih organizacij so se prejšnji teden oziroma so razpravljali na temo centralizacija oziroma decentralizacija kulturne politike oziroma, če povzamem njihovo razpravo, vidijo nujnost kulturne decentralizacije. Kakšno je torej vaše mnenje glede centralizacije oziroma decentralizacije kulture, govoriva seveda na splošno za celotno Slovenijo? Ja, mi, ker nismo iz centra, absolutno vidimo nujnost, ker centralizacija za nas pomeni, da gre vse mimo nas, ker nismo v tem centru. In se tudi strinjam, da je v Sloveniji prisotna centralizacija in smo eni, društvo Met je eno od akterjev, ki dela na tem, da razsredišči to takšno centralizacijo, neko dogajanje, ki je usmerjeno zgolj na eno točko. In na kakšen način recimo vi občutite to centralizacijo? Jaz lahko govorim osebno. Mi smo imeli bend, s katerim ves čas skušamo igrati po raznih prizoriščih in večkrat se izkaže, da nismo vabljeni na neke festivale, kjer so povabljeni bendi, ki nekako med seboj so že v neke družinske, v neke družine povezani in smo nekako izpadli pri tem. Drugač samo društvo bomo pa videli, zdaj prijavljali se bomo na razpise, bomo videli, koliko bomo deležni nekih sredstev, ki po mojem mnenju do neke mere si jih bomo zaslužili. Sredstva za kulturo se na nacionalni ravni zelo nižajo. Če lahko navedem podatke, torej leta 2004 je država za kulturo namenila 2,04%, no leta 2013 pa le še 1,69%. Kako torej na splošno ocenjujete stanje kulture, sploh mladinske?
Ja, mi nekako se probamo zavedati, ja, skrčilo se je na vseh nivojih, ampak še vedno so sredstva tam zunaj in skušamo jih z dobrim programom in dobrimi vsebinami se en del upravičeno pograbiti in izkoristiti za to, kar so namenjena, tak da ne smemo preveč jamrati, je pa dejstvo, ja, da se je malo zmanjšalo in da skušamo biti še toliko bolj pametni za vsem, kar porabimo in da ne za brez veze, karkoli. Vsak kovanec je vreden, da se parkrat premisli in da se ga pametno vloži. Biti korošec je morda v tej zgodbi sila priročno in pravzaprav pride dobro na roko, sploh če govoriva o čezmejnem sodelovanju. Boste torej tudi čezmejno sodelovali, torej s sosedno Avstrijo? Ja, o tem po pravici, se sam, mislim, nisem bil na vseh sestankih in ko smo se dobili prisotni, še ni bilo toliko debate, ampak ja, v bistvu poslušamo ideje in pravkar je bila to ena dobra ideja, da moramo tudi o tem razmisliti. Je pa res, da se je v teh prostorih še v sklopu drugih organizacij glih maja odbil koncert, kjer so prišli iz naši zamejci iz avstrijske Koroške in sem se pogovarjal z nekaterimi in tudi je podobna scena čez mejo, tako da bi bilo smiselno to povezati, ker zaenkrat je še kar oni ne vejo za nič, kaj se tu dogaja, mi ne vemo nič, kaj se dogaja par kilometrov strano tu čez mejo in bi bila v bistvu pametna poteza povezati. Ja. Poročala sem že o protestnem shodu nasprotnikov obveznega cepljenja, čigar glavni moto je zahteva po svobodi odločanja. No, predsednik Društva za svobodo odločanja in hkrati tudi inicijator tega omenjenega shoda, gospod Primož Verbič pravi, navajam ga dobesedno. Odločitve o cepljenju svojih otrok ne želimo naslepo prepustiti državi ali v njenem imenu zdravnikom. No, naj povem, da sem pred mikrofon oziroma pred našo kamero želela povabiti tudi kakšnega zdravnika iz splošne bolnišnice v Slovengracu, a žal sila neuspešno. Zdaj pa vas vabim, da si skupaj ogledamo pogovor. Torej, Društvo za svobodo odločanja pravzaprav predstavlja starše, ki ne želijo odločitve o tem, ali so vaši otroci cepljeni oziroma lahko rečemo naši otroci, prepustiti državi in seveda posledično zdravnikom, ki odločajo v imenu države. Najprej me seveda zanima, kdaj začnejo starši razmišljati o necepljenju, če govorijo dokaj pošalno. Žal prepozno, takrat, ko so cepljeni otroci poškodovani s cepivi, torej ko spoznajo, da je cepivo povzročilo poškodbe, ne, takrat je žal prepozno, posledice so vidne, največkrat starši teh posledic ne povezujejo z cepljenjem, če pa jih, ne, potem se obrnejo na nas in začnejo razmišljati in brati o tem in takrat spoznajo, da so naredili napako, oziroma da bi bilo potrebno spremeniti zakonodajo tako, da imajo vsakdo informirano pravico do svobodnega odločanja. Torej, to pomeni, da je potrebno spremeniti tudi zdravstveni sistem do tega, do te točke, da bi zdravniki sami pojasnili staršem tudi možnost stranskih učinkov, kar se pa danes ne dogaja in to sistematsko. Ne samo, da zdravniki ne pojasnjujejo staršem možnosti stranskih učinkov, temveč jih nasprotno celo zanikajo in zatajijo. Torej, za njih jih pravzaprav sploh ni, ne, in tega staršem ne povedo. Potem pa, ko starši pridajo z poškodovanim otrokom nazaj v ambulanto, k zdravniku, z obrazložitvijo, ne, in da je pač otrok doživel po cepljenju poškodbe, to celo sami zanikajo, torej vzročne povezave ne priznajo. To je velik problem. Torej, mi si prizadevamo za sistemske spremembe na tem področju, ki so dejansko zelo nujne. V tem trenutku bi že mogli to narediti. Kaj pa so torej tisti glavni argumenti za, da je torej cepljenje obvezno, torej za cepljenje? To pa vprašajte zdravstvo oziroma medicino oziroma za to pristojno osebe. Kolikokrat oziroma proti čemu so otroci recimo v nekem obdobju dejansko cepljeni? Ja, v naši državi obstaja 9 obveznih cepljenj, če želite, vam jih naštejem. Davica, tetanus, slovski kašelj, poliomielitis, potem imamo hepatitis B pred vstopom v šolo, ošpice, mumps, rdečke in hemofilus influenza B.
Malo prej ste že recimo omenili zdravnike, sama poznam kar nekaj zdravnikov, ki so recimo tudi proti cepljenju, pa si dejansko zaradi strahu pred odzemom določene licence tega ne upajo javno povedati. Poznam pa recimo tudi primere, ko zdravniki oziroma pediatri ne želijo podpisati recimo spričevala za vstop v šolo oziroma v vrtec. Pa me zanima recimo, kako dejansko prestopiti to mejo, torej te anomalije. No, prvi primer je, kako bi rekel, trka na etično veste zdravnikov, drugi primer pa je pa nezakonit, pravzaprav nasprotil z predpisi te državi, kajti vsakdo, ki da cepit, mora seveda dobiti soglasje strani staršev, mora bi pa tudi, ko smo že prej omenili, tudi informirati staršev tem, vendar tega ne izvajajo v praksi pravzaprav to pravilo, Potem pa seveda, ko pride do posledic, seveda tudi ne priznajo teh posledic, kajti to bi pomenilo, da do določeni meri odgovarjajo za to, kar so naredili. Torej, lahko rečemo, da celo sistemsko ne sprejemajo nikakršne odgovornosti. Poleg tega pa tudi proizvajalce piva seveda nikoli ni prevzel odgovornosti, pa tudi če bi recimo prišlo do tega, da bi lahko dokazali na nek način, da je krivo bilo cepivo, slabo cepivo proizvajalca, je to v praksi ne mogoče dokazati, kajti te farmacevtske korporacije so tako močne, da ni denarja in pravnikov, ki bi lahko to spodbili. Torej, smo tu večkratno zapostavljeni situaciji. Ne, zapostavljena z država s tem, ko nam določi to obvezno cepljenje in da se pač ne moramo izogniti temu. Poleg tega pa tudi strani proizvajalca ne, se čuti popolno neodgovornost in lahko pač prasirajo, kar želijo, brez da bi lahko odgovarjali za to. Imam torej kot starš sploh možnost ne cepiti svojega otroka? Ja, v bistvu teoretične možnosti ja, v praksi pa ne. Zakon o nalezljivih boleznih vsebuje člen, ki določa možnost opustitve cepljenja in to so medicinski razlogi. Če jih naštejem na kratko, no, trije so. Prvi je hujša reakcija na predhodni odmerek cepiva, drugi je alergija na sestavine cepiva in tretji je se pravi zdravstveni razlogi, ne, zaradi katerih se ne bi smeli cepiti otroka, torej bolezni, bolezenska stanja, ki so nezdružljiva s cepljenjem. Ne. Zdaj, kakor smo že prej rekli, je to nemogoče dokazati povezavo s tem, ne, tudi žal potem v večini primerov, ko se to že zgodi. Žal je pa tudi nemogoče dokazati enega ali vse te razloge za opustitev cepljenja, kajti v praksi je pač tako, da tisti, ki so vložili te predloge na ministrstvo, jim je v preteklosti ministrstvo vse te predloge zavrnilo kot neutemeljene. Torej, kako ne dokažemo, da pri otroku nekaj obstaja, če nam pa že naprej vse a priori zavrne. Torej, nemogoče. Kako pa je torej urejeno recimo v drugih državah, Evropske unije seveda, torej te dotični primeri? V večini držav Evropske unije je cepljenje prostovoljno. Živimo pač v državi, ki je del Evropske unije, pa vendarle še vedno ni očitno. Ne? Še vedno ne izpolnjuje demokratičnih standardov, tako kot v tujini, še vedno nalaga obvezno cepljenje, še vedno ne prevzema odgovornosti in še vedno ne ureja sistemskega spremljanja stranskih učinkov, očitno namenoma, kajti če bi verjetno zelo hitro prišli podatki na plano. Torej, podatki, ki bi dokazali vzročno povezavo med cepljenjem in seveda posledicami cepljenja. Ne? V Evropski uniji imajo to drugače urejeno, mi že del časa na to pozarjamo, vsako leto se obljubila sprememba zakona, vsako leto se ta zakon odlaga na naslednje leto, tako da tudi zdaj apeliramo na gospoda Cerarja in ministrstvo za zdravje, da se izjasne o tem, ali bojo ta zakon leto spremenili ali ne. Kajti mi trdimo in prepričani smo, da je za to že skrajni čas. Pravzaprav ne razumem, kaj pa recimo ogovor vesti, potem našla sem recimo, ko sem malo rešeširala podatke, torej, da se lahko zagovarjaš na zakon o nedotakljivosti telesne in duševne celovitosti, torej vse to je očitno so zgolj floskole, ali kako, če pravilno razumem. Tako je, ogovor vesti pri nas ni, tudi sklicovanje na razne pravice, kot so nedotakljivost telesa, ki je ustavna pravica, ne velja pri nas, ne samo to, ampak je celo ustavno sodišče leta 2004 za ustavno odločbo odločilo, da obvezno cepljenje ni v neskladju z ustavo, ne, kajti varuje
varuje ne, javnost, se pravi javno zdravje in ta ima pravico pred odločanjem posameznika o poseganju v svoje telo, čeprav je to seveda za lase prevlečeno. Vendar tako se odločila, ne, zdaj pač naj vsak sam presodi, kakšna ta odločitev bila. Mi še vedno trdimo, da je nedotakljivost telesa ustavna pravica in da glede tega ni izjem. Ne. Kajti, kdor še želi zaščititi s cepivom, ima to možnost in ni nikakršnega izgovora za to, da bi to posiljeval še druge ljudi. Ker, če to naredi, potem sam posredno ali pa celo neposredno prizna, da cepiva ne delujejo. Recimo, tak primer je bil, no, če prenesem zadevo na živalski svet, ne, vsako letno cepljenje psov pred steklini. Ne. Čeprav je v navodilih pisalo, cepimo vsake 3 leta, so oni lepo pač cepili obvezno vsako leto. Ne. Torej, kaj je zdaj? Nekdo je očitno dobro zaslužil na ta račun. Ne. In kdo za to odgovarja? Nihče. Kako sistemsko torej urediti po vašem videnju ta vprašanja? Na ta način, da se pokaže dobra volja strani države. Torej, da snamajo masko dol, da se vsedemo za skupno mizo in da se pogovorimo o vsej problematiki. Do zdaj tega, do te točke še nismo prišli. Ne? Ker ne pokaže dobre volje o tem, da bi stopili skupaj, se vsedeli, pač, pogovorili o tej zadevi, kaj narediti. Ko bo to naredili, bomo tudi vedeli, da so pač pripravljeni nekaj storiti. Ne? Do takrat pač tega ne bo. Torej, v vseh teh letih se še niste vsedli za mizo in pogovorili torej konkretno o spremembah? Smo se usedli za skupno mizo, vendar nismo prišli skupaj. Ne. To so bili rutinski obiski, formalni ali neformalni pogovori, vendar le nismo dosegali nič. Predvidevam, da je šlo za prazne obljube, zato da pač sodelujejo, sodelovanje pod narekovajem za civilno družbo. Ne. Navidezno se da vse v redu, prikazujejo svojo demokratičnost, vendar to ni to. Ne. Mi želimo to sprovesti v praksi, torej da se v praksi spremeni, ne pa da se na papirju nekaj opraviči. Ne. Tako da demokratični standardi te države dejansko še niso izpolnjeni. Ne. Tako da nas kar še nekaj dela čaka do tam. Ampak dosti krat ima potem vsak posameznik občutek, da se dejansko bori z mlini na veter in v vsem kaosu današnjega sveta je verjetno še ena bitka, ki je malo pod narekovaj rečeno, torej imaš občutek, da jo boš izgubil. Ja, ta občutek je nevidezen. Ne. V tej državi dejansko mi delujemo že precej dolgo, mislim letos 15. leto, tako da ljudje se obračajo na nas, vedno več jih je, žal nekateri tudi potem, ko so že otroci trpeli škodo, ne, ampak vendar le za naprej, ne, da ne bi bila škoda še večja, se vendar le obrne na nas in dejansko informira o tem, v kakšni situaciji so in kaj narediti. Tako da tem staršem se da mi svetujemo in pomagamo in informiramo. Tako da v tej državi pravzaprav, kdor se informira in kdor dejansko ne želi cepiti, ima tudi to možnost, ne, da bi bil sankcioniran, ne, to pač je treba priznati, ne, vendar to ni dovolj. Ne. Stvari se lahko zelo hitro spremenijo, vidimo trende v svetu, vedno več cepiv je na listi obveznih cepljenj, vedno bolj se forsira. Predvsem bi pa opozoril na to, ker se v zadnjem času dogaja ne samo na tem področju, ampak tudi na drugih področjih. Uporaba medijev za zastraševanje ljudi. Ne. Namreč ljudi je zelo lahko zastrašiti, če jih potisneš v nevednost. Ne? In to sistematsko delajo. Torej, odrekajo jim informacije in potem jim pač navržejo kost, ne za glodanje, ampak to, da se prestrašijo. Recimo zadnji pojav ošpic v Sloveniji in drugih državah. Ne? Dajmo ljudi prestrašiti, da se bodo šli cepiti. Ne? Torej, ne razumem politike, ki hoče ljudi prepričati v neko dobro za zastraševanje. Ne? To je kontraproduktivno oziroma to je lastnost diktatorskih sistemov. Ne? Zdaj bo vprašan voditelje te države, ali smo postali diktatorska država. Torej, zdaj vas sprašujem kot starša. Kaj vam reče zdravniki, zakaj je to cepljenje tako zelo pomembno? Ja, oni so prepričani, da dejansko cepiva so koristna, nujna, varna in vse to, da nimajo stranskih učinkov, da nimajo posledic. Ne? In to je žal usodno pogosto, ne? Kajti, če bi bili bolj tako pazljivi, če bi bili bolj informirani, če bi bili bolj poslušni oziroma dozetni za komunikacijo z tistimi, ki so jim zaupali svoje otroke, potem bi hitro prišli do ugotovitve, da to vendarle ne drži. Ne? In da je tu marsikaj spornega v tem, ne? Če že ne nekom nepravilnega zakonsko. Ne? Ker dejansko njih v šoli učijo, mislim, da zgolj v enem semestru o
samih cepivih, ne, in gre pač rutinsko skozi, ne, če se morajo oni to na pamet naučiti, je to pač šolska ura z izpraševanjem, ne, in za oceno povej, ali so cepiva koristna ali niso, ali so nujna ali ne, ja, so, ne, in kakšen drug odgovor bomo pričakovali od ljudi, ki se morajo nekaj na pamet naučiti, ne. In če te ljudje potem, ki gre v prakso, dejansko ne delajo na informiranju, in če potem ne razmišljajo in delujejo svojo glavo, ker je v tej državi danes, ko bi rekel, heretika, ne, kaj ti, če nepravilno postopaš, oziroma če postopaš v neskladju z navodili svojih nadrejenih, potem si lahko sankcionirana, ne, in ljudje, dejansko zdravniki se tega bojijo. Moram reči iz prve roke, da ko se starši obračajo tudi na nas kot društvo, je to največkrat razlog, ki ga starši navedajo strani zdravnikov, da so bili ali nevedni, ali pa jih je strah. Ne? Kajti prepričani so, ja, da so cepiva varna, ne? In jih prepričujejo na vsak način, ali jim pa rečejo, da jih bodo prijavili, če ne bodo cepljeni otroka, oziroma če bodo cepljeni zavračali, kajti takšna navodila imajo. Torej, iz vrha izvajajo represijo. Ne? Zdaj pa sprašujem, kakšno zdravstvo pa to je, da potrebuje represijo, represivni sistem na posameznika, torej na posameznega zdravnika, ki potem nima druge izbire, kot da se ukloni, če hoče obdržati službo, seveda, ne? Če hoče prehraniti svojo družino. Ne? V kakšnem sistemu živimo? Ne? No, žrtve so pa otroci. Ne? Zdaj pa res vprašamo, v kakšni državi živimo, da žrtvujejo svoje otroke. Ne? Vaši otroci so cepljeni? Ne. Vam je torej uspelo? Kako vam je uspelo? Čist preprosto, nismo cepljeni. Prva stvar, ki je dobro naših otrok, ne glede na to, kaj ti nekdo grozi. Bolj kot ti grozi, bolj bomo vedeli nekaj narobe. Da so torej jasna, kakšne pa so lahko posledice pri otrocih, torej po cepljenju? Lahko so blage, skoraj nevidne, lahko so srednje hude, lahko so hude, lahko so bodo dosodne. Ne? Lahko se zgodijo neposredno po cepljenju, lahko v parih dneh, lahko v parih tednih ali mesecih, lahko pa potem se pokažejo šele čez leta. Teh, ki se pokažejo takrat, ko otrok odhaja, ko starši z otrokom odhajajo iz ambulante, je praktično nemogoče dokazati. Takšen je sistem. Takoj, ko zapustiš vrat ambulante, stranskih učinkov ni več. Ali drži, da Inštitut za varovanje zdravja želi uzakoniti torej to obvezno cepljenje kot pogoj za vstop tako v šole oziroma vrtce? Ja, ali želi ali ne, ne vem, boste mogli njih vprašati, ampak verjetno imajo tak predlog tudi na mizi kot eno od opcije. Ne. Kajti takšno ureditev imajo v nekaterih državah kot alternativo temu, da če že otrok ni cepljen, potem mu postavimo pogoj, da se ne sme pač vpisati v vrtec oziroma v javno izobraževalni sistem. Ne. To je sporno tudi iz našega vidika, ne, kajti če nekomu pogojuješ eno obvezno stvar, ne, torej vpis v obvezno osnovno šolo recimo z cepljenjem, ne, potem to je ne samo kontraproduktivno, pa ne demokratično, ampak je celo protiustavno in, ko bi rekel, neumno, ne, ker ti ne moreš eno obveznosti pogojevati z drugim. Kar se tiče vpisa otroka v vrtec, v tem trenutku ne obstaja zakonodaja, ki bi to dovoljevala in tega ne izvajajo in mi upamo, da se tudi tega ne bodo lotili in tudi, če se mislijo, če nameravajo, ne, mi sporočimo, da tega ne bomo dovolili v noben način. Ne, nas ne preizkušajo, ne, kar se tega tiče v tujini, nekje to imajo, vendar se je pokazalo tudi kontraproduktivno, tudi tam že spreminjajo počas ta sistem, ker je neučinkovit in tudi nedemokratičen, tako da ne gre, no go. Mislim, da v Avstriji, ne med držav za besedo, boste verjetno bolj vedeli sami, imajo rojeno tako, da torej cepljenje ni obvezno, ti pa potem ukinejo pravzaprav pravice do nekega socialnega varstva. Ja, to je res. Ja. Imajo tako urejeno, vendar tudi tam potekajo prizadevanja za spremembo tega. Lahko neka vlada v sled ukrepov za izboljšanje javnega zdravja, ampak izboljšanje pod narekovaji seveda spreme tudi takšne ukrepe, s katerimi naredijo veliko škode in to težko popravljive škode v vseh pogledih. Namreč lahko je pač skozi zakonodajno proceduro spraviti nekakšen takšen zakon, zelo težko je pa potem popraviti ta zakon, še težje bo popraviti posledice, ki se nastale. Tako da upozarjamo tudi to in vse naslednje vlade, ki bo prišle, da naj se
takšnih nedemokratičnih in diktatorskih sprememb ne lotevajo, ker jih starši naših otrok ne bomo dopustili. Z glasnim pokanjem možnarjev se je v soboto na Poljani pričela proslava ob 70. obletnici zadnjih bojev druge svetovne vojne na evropskih tleh. No, prireditve sta se poleg 4000 obiskovalcev, takšna je vsa ocena organizatorja, udeležila tudi aktualni in bivši predsednik Republike Slovenije. Torej, na Poljani sta bila tako Milan Kučan kot tudi Borut Pahor. No, Janez Stanovnik, častni predsednik Zveze združen borcev za vrednote NOB-ja, pa je v svojem slavnostnem nagovoru pozval k ohranjanju spomina ter k slogi in spravi. Mi, ljudstva združenih narodov, smo odločeni, da obvarujemo bodoče generacije pred strahotami vojne, ki smo je dvakrat v našem življenju mi doživeli. Potem pa ta listina, ki je kot 10 božjih zapovedi, ta listina govori o tem, da ponovno potrjujemo svojo vero v dostojanstvo človeka in človekove pravice. Naprej pravi, da se obvezujemo, da bomo spoštovali pravičnost, solidarnost, da bomo gradili novi svet. Pove pa ta dokument vse to, kar smo se obvezali, da bomo storili. Bomo pa storili, če bomo strpni, če bomo v strpnosti spoštovali eden drugega kot dobri sosedi. Tako pravi ta dokument. V čas vsem ljubiteljskim ustvarjalcem pa vas ob koncu oddaje vabim še na eno izmed prihajajočih prireditev. Torej 22. maja se ob 15. uri na drugi osnovni šoli v Slovengradcu prične regijsko tekmovanje otroških in mladinskih zborov od Celja do Koroške. Uro kasneje, torej ob 16. uri, ste najmlajši vabljeni v park pred gimnazijo. Ob 19. uri pa boste v Špajzu lahko prisluhnili javni vaji glasbene skupine Abadon in glasbene skupine Suha Južina. 23. maja vas ob 10. uri škrat notko vabi na zaključno glasbeno delavnico in sicer v dvorano Huga Wolfa. No, na tržnici pa se bodo prav tako ob 10. uri predstavile pevke Bršljanke.
Ob 11. bomo prav tako na tržnici priča nastopu narodno-zabavnih glasbenih skupin, ob 19. pa bo v kulturnem domu Stari trg letni koncert moškega pevskega zbora Fran Berneker. Ob 20. uri bo zeleno v mestni kavarni, zakaj temu tako pravim, torej v mestni kavarni ob 20. uri pripravljajo pomladni valček v zelenem. Na kmetiji Rone v Razbrju bodo ob 21. uri prikazali stare ljudske običaje. No, teden ljubiteljske kulture pa se bo končal v poznih, večernih oziroma morda bolje rečeno v zgodnih jutranjih urah in sicer v Špajzu s koncertom glasbenih skupin Filom, Pix Parlament in Rodoljubac. Kot kaže, je pred nami pester vikend, zato ga, kar se ta dobro izkoristite, doslednjič pa vam voščim le še srečno.